Hkrati seveda si želim tega, česar je že veliko v družbi, zato sem mnogim hvaležen, ki to spodbujate, namreč medgeneracijskega sodelovanja. Danes vsi že mnogo bolje razumemo kot pred leti, da je pomembno, da so mladi, tudi najmlajši, tudi otroci v vrtcih, v šolah, v srednjih šolah, drugod, skupaj, čim bliže s starejšimi, ne samo starši, tudi z babicami, detki, pa tudi starejšimi občani, ki so denimo v različnih teh veliko zavodih, ali pa denimo z invalidi in ostalimi, kajti vsi tvorimo družbo. In če se družimo, če se staro meša z mladimi in obratno, zdravi z invalidi, bolnimi, potem razumemo drug drugega, potem ni tabujev, ni strahu, je komunikacija, je več znanja in je na koncu tudi več uspeha za celo družbo. In predvsem ob teh res neugodnih demografskih gibanjih, ko je staranje prebivalstva problem, ne samo v Sloveniji, tudi širše, ampak pri nas še posebej, si želim, da bi uspeli skupaj ustvarjati take pogoje za naše mlade, da bo čim več otrok, da bodo sinovi, hčere, da bodo vnuki. In želim si, da bi to spodbujali tudi po človeški plati, kajti potrebujemo mladost, potrebujemo energijo, tako kot potrebujemo starost, izkušnjo in znanje. Včeraj smo na vladi sprejeli sklep o uskladitvi pokojnin. Ni veliko, vem, da ni veliko, ampak vsaka uskladitev šteje. Že 4 leta namreč ni bilo nobene dejanske rasti pokojnin. Zato je pomemben ta korak, pomembni so vsi ti koraki, ki bomo delali naprej, kajti iz malega raste veliko, še posebej, če si to zaslužimo kot družba. In jaz verjamem, da si bomo zaslužili, če bomo delali čim bolj povezano skupaj in zrli naprej z optimizmom, se učili na preteklih izkušnjah, ne pa se vračali nazaj v bolečine in spore, kajti to moramo pustiti za seboj in gledati, kako bomo sodelovali jutri. Kot veste, se vlada prizadeva in bo uspela zelo kmalu pripraviti tudi predlog zakona o dolgotrajni oskrbi. Pomembno je, da seveda s tem celovitim sistemom socialne oskrbe zagotovimo obiske, pomoč na domu, vključevanje v dnevne centre, zdravstveno in patronažno oskrbo in še marsikaj. To je eden od ukrepov vlade. Predsednik je omenil, da smo že kar globoko v pripravah strategije dolgožive družbe in hvaležen sem za sodelovanje. In seveda vzpostavili bomo nasploh povezan in racionalno organiziran sistem varstva starejših. Seveda pa so veliki izzivi zdravstvena blagajna, pokojninska blagajna in tudi tu je vlada zelo aktivna, išče rešitve in jih bo našla. Seveda pa bodo tudi zanamci morali, nasledniki morali te rešitve nadgrajevati, tako kot mi nadgrajujemo rešitve vseh tistih, ki so bili pred nami. Dobra novica je ta, da je vedno več možnosti za delo. Po 6 letih je prvič številka nezaposlenosti padla pod 100 000 in samo v zadnjih 2 letih smo zaposlili okoli 50 000 mladih na novo. In seveda še drugi. Zaposlenost se povečuje. In jaz osebno verjamem, da za vse kategorije prebivalstva je največ, kar lahko ponudimo drug drugemu, dostojno delo in potem nek zaslužek, s katerim lahko dostojno preživi sebe in svoje bližnje. Zato se najbolj veselim tega socialnega ukrepa dela. Zato seveda država spodbuja gospodarstvo, vlada se to zelo trudi in naslednja dobra novica je, imamo stabilno gospodarsko rast. Omenili ste turizem. Turizem raste v rekordne obsege. Tudi vlada je v zadnjem letu, še posebej v zadnjih 5 letih, namenila posebno pozornost turizmu, tudi dala kar nekaj milijonov za spodbujanje promocije turizma. In imamo rekordno lansko leto, tudi letošnjo obeta rekord. Veliko je še teh stvari. Ampak ne bom našteval teh pozitivnih pokazateljev, kajti zavedam se tudi tega, da so to šele prvi odločnejši koraki na poti iz krize, ki nas je mučila zadnja leta. Pa vendar moramo se priznati, da gremo v pravo smer in da zmoremo.
In tega pogrešamo včasih. Govorimo samo, kako ne zmoremo, namesto da bi videli, kako že zmoremo, kako bomo zmogli jutri. In to moramo prenašati, optimizem na naše vnuke, na naše otroke, kajti če bomo tak zgled, da se nas bodo prestrašili, potem jim bo težko. Bodo preživeli, ampak mislim, da jim lahko ponudimo kaj boljše. Tako da, če grem proti koncu tega svojega govora, pozorno sem vas poslušal, spoštovani predsednik Zveze društev upokojencev Slovenije, in vsi tisti predlogi, ki ste jih podali tukaj, jih tudi vaša zveza podaja vladi, bodi si na gospodarsko področje, socialno, zdravstveno ali druge, so tu pri nas dobrodošli. Mi te predloge sprejemamo, beležimo, se trudimo, da bi šli naproti, kjer je možno. In od ministrov bom vse skozi tudi v prihodnje zahteval, da so vaši sogovorniki, tudi vaši, kajti pogovarjamo se z vsemi deležniki v družbi, gojimo ta dialog, čim več komunikacije, da se bolje razumemo in potem seveda iščemo rešitev v skladu z danimi možnostmi. In zato se tudi želim, da bi za starejše upokojence našli čim več možnosti za vse tiste, ki zmorejo in želijo, da bi lahko dlje delali. Da bi jim to prinašalo neko veselje, nek smisel v življenje, kajti mnogi starejši ljudje so lahko izjemno koristni tudi z delom, imajo ogromno izkušenj znanja, pa tudi sposobnosti, sem prepričan, da tudi veliko ustvarjalnosti. Ustvarjalnost ni samo domena mladih. En tak izreden zgled nam je vsem lahko eden naših najstarejših znamenitih Slovencev, gospod Boris Pahor, ki pri 103 letih deluje kot mladenič, polhen idej. In veste, takih mladenk in mladeničev vidim v Sloveniji veliko in jaz mislim, da vsak lahko nekaj naredi na sebi, da je takšen celo življenje. Kajti včasih že pri kakšnem mladem vidimo, da je pravzaprav trpel, brez motiva in to je neka taka družbena življenjska smrt, ki se zgodi lahko že v mladem telesu, to je nekaj nespremljivega. Zato se moramo spodbujati k aktivnosti, k delu in sodelovanju. In tudi sam sem bil večkrat vesel, še v prejšnjih letih, ko sem se udeležil različnih delavnic, recimo primer simbioza, ko so mlajši učili starejše, kako delati na računalniki, kako se učiti digitalizacije in tako dalje, kaj je to internet in podobno. In to je bil čudovit dogodek. Mlajši so bili zadovoljni, veseli, navdušeni, ker so učili, poučevali starejše, ki so se počutili še mlajše, kot so, prenašali izkušnje na mlade, pripovedovali zanimive zgodbe in vzdušje do dobro in na koncu smo vsi imeli več znanja in veliko več boljšega razpoloženja kot prej. Tako da obiskujmo se med seboj, prav je, da mlajši obiskujejo starejše, prav je, da smo v stiku in da, kot rečeno, ustvarjamo dolgoročna medgeneracijska partnerstva in dobre odnose. In čisto za konec, še enkrat, hvala za to priložnost, da sem vas pregovoril. Vse iskrene čestitke za to res čestitljivo obletnico in uspešno nadaljevanje vam želim vaših dobrih del, vaših človekoljubnih del, da bo našim starejšim in potem tudi vsem ostalim državljankam in državljanom lepše in boljše. Hvala in srečno.